Vse navzoči 33 smetnikov, smetnikov, smo smetni, lahko pričemo, delamo, lahko prosim, če izključite mobilne telefone, od kratila. Prehajamo na predlog dnevnega reda 27. rednega sveta, ki je stopila, ki si ga pelje tvica seje. Po sklicu ste prejeli predlog sreče skupa NDS, dobnik predlaga sedme točke dnevnega reda 27. seje. Naslov dopolnil skupaj podlogov čiste, podlogov za to se našrtu 322, Marko Mozete, Tjeveno Krajena, Pozora B, 546. In prav tako se po tudi prejeli prejeli prejeli, da si iz ljudi podlaga na 12 točke dnevnega reda 27. sveta. Predlog odloka za odobritev odloka o delitvi institucije podaljšanega obratovanja na časa gostinskih podatkov in kmetij, na katerih se odpravlja gostinska dejavnost do leta 2100. Po sklicu ste prejeli še predlog za rešitev dnevnega reda z novimi točkami, kot sicer 15 točko, da smo predlog za odobritev nadaljnjega izvajanja programa za zdravstveno dejavnost od celo tega zavoda za zdravstveno odobritev in Slovenije do 2006. Tudi na skupu slovenskih železnica, pomišljajo resno, da so to v Ljubljana, sporočenje skupče dana, da 16 točko z naslovom predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o avtotaksi prevoza s naslovom za hitri postopek. Ostale točke so te zapreštevili, če jo odmiram na spravo o dnevnem redu. Ena minuta. Gospa, moj sem tukaj dovolila, izvolite. Ne prenesel drugič popravljena.
lepo posmerjeno. Še kdo prosim? Ni zaključujem razpravo, bo tako odložen v celotni točki, lepo prosim, da zločila se. Zim 30. Najprej bomo glasovali o predlogu sklepa, ki pravi mestni svet, mestno občino Ljubljana sklepa, da se predlaga dnevni red 77. mestnega sveta umakne, 7. točka za slavno pokojno službo, kot dva občinska kulturna, kako se začrtu. Atmo muzej za del ena urejna prostora 5.5.6. Predlagam, da predlog ne podpremo. Ne, ja. Da svoja kapoteka. Zvane za 18 bodi ni sprejeto. Prekajamo na glasovanje po drugem predlogu, ki naj se pravi mestni svet, mestno še danes ne predlog, da se predlaga dnevnega reda 77 mestnega sveta umakne 20 točka z naslovom predlog odloka, dopolnitev odloka za igre za odločitev podaljšanja odloka, podaljšanega obratovalnega časa v gostinskih objektih in obratnih kmetij, na katerih se opravlja gostinska dejavnost, predlog za hitri postopek. Da predlagam, da predlog ne podpremo, glasovanje poteka. Deset za šest nasprotij ni sprejeto. Glasujemo tretja drugo sklepa za sprejem dnevnega reda. Mestni svet mestne občine Ljubljana sprejem predlog, da se predlaga dnevni red 77. mestnega sveta razširi na 15. točko z naslovom predlog za podajanje nadaljnjega izvajanja programa osnovne zdravstvene dejavnosti v obsegu, ki ga je Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije do 36.2. financiral Slovenskim železnicam železniškega zdravstvenega doma v Ljubljano za območje mestne občine Ljubljana. Predlagam na prejemu. 70 za, niče, proti, sprejeti. Ponavljam glasovanje, da bomo izvolite, glasovanje poteka. Ponavljam glasovanje, če, da se je proti, razširi dnevni red. Vidite se to. 30 za, niče, proti. In glasujemo po četrtem predlogu mestni svet, mestno občino Ljubljana sprejme predlog, da se predlaga dnevni red 77 mestnega sveta razširi na 60 točk z naslovom predlog odloka o spremembi statuta odloka o avtonomni taksi prevoznih sredstev za tehnični postopek. Predlagam, da podpremo. Smo uspeli, hvala lepa. 83 proti, hvala lepa. In glasujemo po drugo sklepa. Mestni svet, mestne občine Ljubljana sprejme predlog dnevnega reda 77 mestnega sveta skupaj s prejetima spremembama dnevnega reda. Prosim za odglas. 8 za, 5 proti. Sprejeto. Prehajamo na prvo točko dnevnega reda. In sicer utvrditev zapisnika 25.26. reda seje 97 mestnega sveta mestne občine Ljubljana. Gradivo ste prejeli. Odpiram razpravo zapisniki navedeni sej. Ni razprave, ugotavljamo navzočnost. Rezultat navzočnosti 39. Glasovanje potekalo sklepa mestni svet mora potrditi zapisnik 25. mestnega sveta mesta Ljubljana z dne 15. aprila 2024 za glas. 32 za, 6 proti. Glasovanje poteka drugi predlog sklepa. Mestni svet mora potrditi zapisnik 26. mestnega sveta mora sprejeti 30. maja 2013. 8 za glas. 25 za, proti. In glasujemo po tretjem predlogu sklepa. Mestni svet mora potrditi zapisnik 9.13. mestnega sveta. Ne, 15. aprila 2013. 8 za glas. 30 za, proti. Hvala lepa. Prehajamo na drugo točko dnevnega reda vprašanje pobude svetih od odgovora na vprašanje pobude zahteva za prvo ustno predstavitve in postitve seje. Pisno vprašanje zahtevo za ustno predstavitev sta poslala Sveti Šljub na seji 2022 mora in Sveti Šljub SDS 2022 mora za predstavitev pomembnih evropskih nagrad. Vprašanje pobude so poslane gospoda Rečka Del, glede pa pih mesta invalidov v mestnem zatišču, Sveti Šljub na seji glede cesti gradbilne ceste stanišče medno, tako poznačena cesta, delovanje javnega zavoda Šport Ljubljana in zavoda Čutev za vse javne zavode javnega podjetja, kateri se ne se mora. Gospod Breda Bezova Papež, glede markiranja potisnutih tovarištev, označevanja arheoloških parkov, gospod Doroš Ljubljana Draž, glede mobilnih radarjev, mestnega redarstva in mali čistini naprav, Svetiš klub SDS, glede odvoza smeti, čiščenja cesti, vločih po sivskem, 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 po siv
po načinu Žlanovo, kolesarska steza na Nadoljicu i Podgoljicu, cesta čez Dobravo, organizacije, Peći, Dobrava, Lijevo Podgoljice, Nježa, tri steza s područja Nrčaja, Potroška i Krišća na Ježi, Svetni gospodin Marko Šiška, Galjevoska, Trenske na Poštrti, Svetni gospodin Želoga, Galjevrani, na Močni Daj, Hvala Tobir, Svetni gospodin Tomaža Grim, Galjevo Tvoj, Zvanja, Publika, Učinjujte, Rami, Nebi Ustavlja, Kredicija, Nebiša, Pomoženja, Mora, Odgovara vprašanje 677, živijo vsi svetniki, svetnik gospoda Reška Bleka, tudi odgovara vprašanje 77. Prav tako je odgovara na cesti, gravi na cesti, tam še mi dobro je skupi svečki v NSI. Besedo za uslo postavitev vprašanja dajem mi bodi svečki grupa NSI, ko se prej moj se posebojnila. Izvolite. Hvala za besedo. Sprašujem o stanovanjih v lasti mestne občine Ljubljane, ki so že v več desetletnem najemu. Torej otvaram fondu stanovanj. V javnost so namreč prišle informacije, da bo mestna občina Ljubljana pospešeno prodajala stanovanje v svoji lasti in to kljub na odgovor na naše svetniško vprašanje z vaše strani, gospod Župan, na 17. seji, v katerem je bilo zapisano, da prodaja stanovanj ni predvidena. Zanima me, zanima nas, ali te informacije držijo, kakšen je predviden časovni in finančni načrt, torej kako in kdaj predvidevate objavo razpisov ali pa bo prodaja potekala na podlagi neposrednih pogodb. Zanima me tudi po kakšni ceni bo kvadratni meter stanovanja. Hvala. Hvala lepa. Odgovor bo podal gospod Saša Vrenik. Hvala lepo, gospod Župan. Spoštovana svetnica, kar se tiče vašega vprašanja, no, predvsem to, da prejšnji odgovor iz 17. seje vse tako zdrži, da kakšne prodaje večjega sešljiva fonda stanovanja se kakor ni predvideno. Fond stanovanja je tak, kakor je, vse kakor je v interesu javnega stanovanjskega sklada, pa mestna občina Ljubljana, da te starejše stanovanje, katere ima v lasti, pač obdrži, ker je tudi vrednost, ker se te same najemnina izračunava na podlagi starih stanovanj in ta starejša stanovanja so v zadnjem času tudi vse bolj iskana. Same prodaje se vršijo v skladu z tehnim načrtom razpolaganja z nepremičnim premoženjem. MOR, vsi postopki se vodijo v skladu z zakonom, predprodaja pa se predvsem stanovanja v prvnem okviru, ki je potrebno vložiti, ne so razmerno veliko finančnih sredstev, razpolaga se za odprave solastine v stavbi, predprodaja se nepremičnine s pravno napako, s tem se rešuje v bistvu in pridobiva drugim prostor stanovanja, pa prodaja se v bistvu tudi z vlastniških državinskih politik, teda te informacije se kako ne držijo. A lahko pojasnimo, če je bila pamet, v teh šestih mesecih, koliko je bilo sploh prodajanja? V teh šestih mesecih, predvsem za nas samo eno, ena menjava. Na Muru pa tri eno, če se javne stanovanjske sklade eno, na Muru se pa tri eno. Hvala lepa. Gremo na naslednjo vprašanje. Dajem besedo gospodu Brnič Jagu za vprašanje. Hvala za besedo. Tema je za kandidaturo za zelenjo prostornico Evropske unije. Ljubljana se na zaraziv zelena prestolnica Evropa spodobala našo tretjič. In spet nič od zagrade, ki se je župan želi, po moje, kar za vsako ceno. Strajnost, ki ni potrebljena slabi kvaliteti in razmer, postala pod vprašaj upravičenost kandidature in ugled, ki ga sponavljanje in neodzivnosti v kandidaturi Ljubljana izgublja, ker ni napredka tudi po natečajno spisanih kriterijih. Podarjam, da je eden od tega v nagrade uvarjeno spoznanje, da imajo na vrsti pravico živeti v zdravih mestih. Ljubljana se prav v tem pogledu ne more upravljati pred dokumentiranjem očitki o prekomerni zasičenosti ozračja s trdimi delci in drugimi substancami, kar Ljubljana po rezultatih vrednih volitev postavlja prvo na zadnje mesta med prestolnicami Evropske unije.
Lokalni promet je klena, jasno izpisana natečajna postavka. Je pobljani sinonika razvoja v zastajanju. Javni potniški promet je slabo, tehnološko slabo opremljen in slabo organiziran. In hkrati spada večje onesnaževalce zraka in okolja. Stanje na tem področju samo poslabšuje. Javni potniški promet okoli skoraj 15 tisoč ton fosilnih goriv, s katerimi veliko ključnih in živih obolenj, onemogoča zdravljenje, poskušuje obolenje in povzroča predčasno umrljivost. Na samem začetku mandata, da bi svetiška skupina SDS predlagala postavitev krvnega telesa za mestno in primestno železnico, vložili smo pobudo za odlok o elektrifikaciji javnega potniškega prometa, njegovi konstruktivni reorganizaciji in še več zelo konstruktivnih in nesebičnih predlogov za reformo mestnega prometa. Vse pobude ste s posmehom izničevali, letos očitno predvoljeno leto pa ne radimo, opažamo, lahko rečemo 180% obrat. Vendar dodevamo, da gre svet za obrat na papirju. To očitno z torej, predvoljenim prednakom povzemate naše politike po vzoru vaše, na vaše vlade na državnem nivoju. Nič za mene s tem, ni z naše strani, v iskrenosti in partnerstva z opozicijo vam žal ne verjamemo. Naše dosedanje strokovne in konstruktivne pobude dokazuje naše permanentno in upravičeno skrb in ponudbo za iskreno sodelovanje z bolj kvalitetno in rešilno politiko mestne občine Ljubljana. To izpostavljam tudi zeleno obalno območje, ker je park Tivoli izpostavljen kružbi pozidave, kakovost torej, zunanjega lokalnega zraka, izpostavljena natečajna postavka in energetska učinkovitost v zaračju v Vitor. Čas večer. Oblaka lahko spra. Čašnice. Na vprašanje bo malo drugače zastavljeno, kot vedno napovedano, pa ni težava, bo začela prihajanje prestolnice. Res je, Ljubljana je tokrat aktivirala tretjič, absolutno se ne strinjam z vami, da je to nek prazen napor ali pa celo nekaj negativnega za Ljubljano. Ljubljana gradi svojo podobo zelenega, čistega, varnega in prijaznega mesta, zdaj še zdravega in aktivnega, ker naraščajo, kot veste, udeležbe velikih športnih dogodkov v Ljubljani. Zelo z zadovoljnimi udeleženci. Sama sem bila zelo aktivna pri pripravljanju kandidature, kar sem jim proponirala. Spraševali ste nas, kdo je pripravljal to, če so pripravljali kdo zunaj. Jaz bi se na tem mestu še enkrat zahvalila celotni ekipi mestne občine Ljubljana in vsem javnim zavodom in javnim podjetjem, ki so stopili skupaj in smo stopili skupaj, sicer je pa kandidaturo operativno pripravljala delovna ekipa petih sodelavcev in sodelavcev. Tako da se absolutno ne strinjam z vami, ker sem pač imela priliko potovati tako v Bruselj kot v Nani, tako z lani v Vitorijo Gasteš, spoznati predstavnike Evropske komisije, ocenjevalce, ki imajo v Ljubljani povedati toliko lepih presežkov o dosežkih Ljubljane, ki jih žal doma ne moremo slišati, jaz bom zelo vesela, če bi doma znali to pohvaliti. Verjemite, da človek pride v tujino in ko se primerja z drugimi mesti, takrat dobi tisto pravo podobo, kje smo dobri, kje se lahko še izboljšamo. In nihče ne reče, da smo popolni, tudi v tujini nismo predstavljali mesta kot popolnega. Povedali smo stvari, ki so naši izzivi, predstavili smo od prometne strategije do drugih strateških dokumentov, tudi povedali, da so cilji zelo ambiciozni, da se jih trudimo doseči, ampak podarjamo tudi, da če jih ne bomo 100% dosegli, pa dokazujemo s tem, ko sledimo tem ciljem, ko smo na pravi poti. Moram reči, da je bilo v tujini zelo, zelo pozitivno sprejeto in Ljubljana gradi na tem. Stroške ste me spraševali, sem vam še dolžna za zeleno prestolnico, torej zunanje pomoči ni bilo, tako da stroški za oblikovanje prevajanja so bili 5568 evrov, prijava bila obsežna, tako 227 strani z grafi in odličnimi pogledami. In pa v tem letu, ko smo se pripravljali, kjer smo potovali v Brusel, v Nant, kot sem naštela prejšnje destinacije, so letalske vozovnice, tudi dnevnice in vse skupaj. V tem trenutku jih lahko ocenim na 9250 evrov zaradi tega, ker še zmeraj postopek refundacije teče, kar se je najvišjemu predstavniku občine. Evropska komisija povrne te stroške. Jih ocenujem pa na to,
tudi časa za ostale nagrade, mi je zmanjkalo, kako lahko tudi to pismo pošljemo. Hvala lepa. Spisko prihajamo na tretjo točko poročilo župana. To na ljudje pa različno, od običajno, nekdo se zdaj točka v tem času, ki se je bilo popredal sam nekatere posebne spremljate, kaj bi red do 3 minuta, potem pa film, ki je bil predstavljen v Narodu Ljubljani, prenos komisije in pa pismo iz Ljubljane, ki je novena kulturo za festivalu dobil drugo mesto, med 86 filmi iz 70 držav. Potem smo imeli 19. do 16. maja za upaj golasno stvarjalnost, nagrada mladih raziskovalcev v Ljubljanskem osnovni srednji šoli. Potem je javni potnik prejel certifikat družini prijavno podjetje. 17. maja je potekala 13. maturanska parada. Akademska športna zveza Olimpije je 6. maja podelila priznanje za leto 2012 Žilan Bošek, Fajno Debelc. 14. maja je predstavitev podjetja od zadnjih Ljubljanskega podeželja. Potem od 18. maja na Kongresnem trgu 7. mednarodni festival Igraj se z mano, katerega namen je vključevanje oseb s posebnimi potrebami v družbeno življenje. 19. maja smo odprli novo šolsko in otroško igrišče v osnovni šoli Polje v Zemiškolin, izdali novo športno igrišče v osnovni šoli Kašelj, ter 5. mednarodni smo odprli nov prizidek v RC Trnovo. Konec maja je bila enota lekarna Ljubljana, lekarna v Košišeškov knjižnici, razglašena za najlekarno 2013. 9. junija je potekel že 32. maraton Franja. 11. junija smo v Centru kulture Španski borci Sadovesta pod Režupančem nagrade 2013 najšče priznanje mesta občine Ljubljana za razvijanje stvaritev na področju umetnosti in kulture. Omenjam samo, da je nagrado Ljubljansko delo prejel Evan Frisar, nekaj so pa še Ivan Peternel, Brane Vižentin in na samem slovenskem lokalni projekt. Zdaj zajemno smo kar se tega pričakali kolesarje, jubilejne 25. kolesarske dirke po Sloveniji. Petra zajemno smo zavili zaključek glede pivarja Ponosa. Petra zajemno smo odprli v Divlju 7. junij festival. Od 20. maja do 20. junija smo odpirali pobude za spremembe in dopretno tiska prostorskega načrta mesta občine Ljubljana. Išlo je nekaj čez 1006 pobudov. 22. junija mesta središče potekala prireditev Ljubljanska nizka pot. Što je možda i mesto su bliži nekatere držaju srednje državne proslave u 20. obljetnici osamosvojitve, dnevu državnosti. 26. godine su podjetne Mija s investicije popisali pogodbu o javnom parku za projektu strukturalne savanje u Gradskom domu sreći po planu Šiška. 27. godine se začeo že 1.6. festival u Gala festival i potrebno 7. septembra. Do 19. septembra na Gospodarskom Staviću še vidno na predra stava Da Vinci, ki je imela rekorden obisk in do 20. aprila v mestnem muzeju, 20. aprila 2014 v mestnem muzeju poteka razstava najstarejše posebno kolo, ki je stalo 5.300 let. Samo še iz mednarodnih scen, 18. maja smo na Dunaju skupaj kolegom Korpa predstavili festival v Ljubljani, 24. maja smo bili v Bruslju na predstavi naše Ljubljane, in 14. julija pa kot županja z ekipo v Nantu. In kot zaključek tega gostili smo tudi britanski kraljevski par grofa Veseškega, princa Edvarda s soprogo Sofijo, grofico Veseško. Zdaj pa s tem zaključujem, če boste potem še to boste videli, to se za ta film, ki bo gospodu Brnič takim stanem malo kakšni dan. Thank you.
Keep your fingers crossed. Kisses, Anna. Dear Barbara, the closer I get to the end of my stay in Indiana, the more frantic my effort to catch the last impressions of it on camera. Plechnik, Fabiani, Secession Facades. A bird's eye view of the rooftops and secluded courtyards, the old and the new. Thank you.
into your arms. Love, Anna. Gospod Bolin, izvolite.
Ja, hvala lepa za besedo. Zdaj, ko smo pri kadrovskem delu, trenutno kadrovska politika odraz pri izdanju večine, ki kadrovsko politiko pelje, mestno pravo, župana in tako naprej, ne bodo tisti, ki pristanejo se na kandidaturo, v končni fazi odraz celotnega mestnega sveta, ki smo konc do tega odgovorili. Jaz pač se želim do tega, do tega predloga govoriti, ali oziroma pa bom se pričem opredeliti. Bom povedal, da predlog se ga ne podpiram. Sicer gospa Dunja Boškot Smač prihaja, če to rečem, iz zdravniških vrst, oziroma iz področja, ki je najbolj na onkološkem inštitutu pokrivala. Motimo pa nekateri podatki, imeli bom vsaj dve apele, ki sta se, pač, ki se povezuje, da je z njenim imenom, z njenim osebnostjo. Leta 2003 sta dva oblikna predstavnika civilne družbe vložila na ljubljansko okrožno državno tožilstvo kazensko ovadbo za po 9 visokih uslužbencev ministrstva za zdravje. Zdaj, kot verjetno veste, gospa od leta 93 bila državna sekretarka na ministrstvu za zdravje. Omenjena gospoda, ki sta vložila na okrožno državno tožilstvo kazensko ovadbo, sta v tej ovadbi zapisala, da državni uradniki podatkov o kemikalijah ne zbirajo v skladu z določili zakon o kemikalijah, zato v svojih izsledkih ne obveščajo vlade, zaradi tega naj bi pomenili nekatere navadne kemikalije v velikih količinah, naj bi se pojavljali v pitni vodi in zemlji. Pa se to ne. Lahko to govorim samo sebi. Ja, sebi. Točno to. To bravo. Glede, gospod Župar, jaz da prosim, da na te teme zadnje. No, to je tudi en odraz, pač to je močeče večine, ki tam se vidi in se danes samo zabavlja. Skratka, gospa je bila tudi na vladu za kemikalije, za razvidnosti kazenske vladbe in je po mnenju gospodov, ki sta obžila kazensko vladbo, je s tem negativno vplivala na zdravje ljudi, absurdno, da si ravno je bila državna sekretarka, dolgoletna državna sekretarka na ministrstvu za zdravje. In po drugo, gospa je vpletena tudi eno nečedno zgodbo na Inštitutu za varovanje zdravja, kjer je bilo pač poudarjeno, da bo moral zdravstveni zavarovanec in Inštitut za varovanje zdravja zaradi ugotovitev računskega sodišča o nepravilnosti pri zaračunavanju cepiv vrniti skoraj 1 milijon evrov. Tudi te zgodbe gospa, o kateri se danes opredeljujemo, oziroma da so ona bila udeležena. To pa je, se dogajalo v maju leta 2003. Tako da, kot rečeno, jaz s tem predlogom sem to. Hvala lepa. Ja, bom kaj jaz repliciral, jaz to kopiram, da je to zelo zanimivo, da prvo sve SDS v zemlje bila, da ne dolgo že kaj so hovatno, že za dejstvo, da ne more biti, da ne dolgo preoksuje, ne, pa spožno solze. Še dobro se zbavim, ti zadovoljim. Ja, sva bi školi izvoljala. Hvala za besedo, gospod Župan. Torej, da sem kazensko ovadena prvič slišim v svojem življenju. Takrat, ko govorite o cepivu, takrat sem že na ministrstvu za zdravje, jaz pa nisem na več inštitutu za varovanje zdravja v službi in cepivo je plačevala zavarovalnica, tako da s tem nisem nobene stvari, kar se pa tiče mojega dela na kemikalije, pa moram reči, da sem se 5 let borila za to, da smo posamezne pesticide odpravili in prepovedali na slovenskem prostoru in to mi je uspelo in to si šteje za veliko časa. Hvala lepa. Hvala lepa. Moram reči, da sem začne poslušal to razpravo, ki pravzaprav ni bila nič drugega, še posebej za to, ker sem počakal na koncu, kaj bo res gre za osebno diskvalifikacijo. In to seveda vidim, da boste to načrtno počel kar na vsaki seji, boste iz svojih arsenalov, zgodovinskih, nekaj, ne vem kaj še vse, še posebej vam pa zamenam naslednjo stvar. Veste,
Jaz sem bil vsaj že 50 let ovaden, za dvakrat vem, za ostalo štetko sem si pa zmislil. Če je to razlog, da potem, ker sveda nobena ovadna nač ni doživela svega in Boga, če je to razlog, da ponovno zaključati svoje javno nastopanje in delo v javnih funkcijah, potem se globoko zamislite nad tem, kar predlagate. Naslednjič vas bom zelo pozorno spet ponovno poslušal in upam, da boste prišli s predlogom ali s konkretnim razlogom, ker to danes ni bil razlog. Upam, da se tega zavedate. Je pa dejstvo, da sveda izgleda, da je to pri vas v navadi in da se bomo počasi mogli v tem mestnem svetu navaditi, kot vas lahko pričakujem na samo to. Replika, če dovolim. Hvala lepa. No, te, bom rekel, povšalne in želivce ne bom preslišal namenoma, ker ni svoje dosno ta prostor. Mislim pa, da je gospod Medendorfer spregledal tudi tudi gospod Županja na bistvo, ne, v mestni svet, bo danes odločil o tem, da gospa bo imenovana v svet javnega zdravstvenega zavoda Onkološki inštitut Ljubljana. Zdaj, če se je zgodila kazenska ovadba na področju, ki ga je upravljala kot državna sekretarka, če se je zgodila zaradi tega po mnenju prijaviteljev, ker je ogrožala varstvo in zdravje ljudi, potem je predlog, da jo vi imenujete v ta svet javnega zdravstvenega zavoda precej bizaren in precej čuden. Hvala lepa, da ključujem. Zapravičujem, ki se vidim, da stvari se vrločiš. Hvala lepa. Torej, vsaka ovakva ima nek konec. Ta očitno nobenega konca ni imela ljudstva v glavi. Sicer sem pa v času, kritičnem času, o katerem govori spoštovani kolega, delala na Ministrstvu za zdravje in zelo dobro poznam delo dr. Piškurjeve na kemijskem uradu za kemikalije in moram reči, da se mi zdi tole pa res deplasirano. Na tak način, dragi moji, lahko blatimo drug drugega cele dneve. Popolnoma neutemeljeno, ampak res neutemeljeno. Hvala lepa. Zaključujem razpravo, ki s ponosom daje glasovanje predlog za svet javnega zdravstvenega zavoda Otroški inštitut Ljubljana imenujemo Tunjo Petrov Kuspač za naslednja 4 leta. Prosim za vaš glas. Продолжение следует...
za nacijo za Črnuče. Do tega se želje. Lep postavi. Hvala. 34 dragi že kvotje. Hvala lepa. Gremo na 12. prijatelj, na enega in druge zrovnati so to šel Nove Jarše, razglasno se ni razprave, glasujemo po dolgu sklepa, štirki v dolga se da pozdrav na enega in druge zrovnati so to šel Nove Jarše, 8 za vaš glas, 33 dan še proti, ako navrlo, dobavljam, razvajam, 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 Ste v sebi zbiro, kvar lepa, 35 zdaj. Hvala lepa, dobro zelo želim. Gremo na 13. predlog dneva in druge zrovnice, kako se šel v Ljubljana. Razprava, tudi razprava, imenšovanje poteka v predlogu sklepa. In koza se da potko mnenja, kako se zrovnice, kako se šel v Ljubljana, kako se bo čas. Ste v sebi vsi, hvala. 14. proti, sprejeto, gremo na 14. predlog dneva in druge zrovnice, kako se šel v Ljubljana. Medijski graf še šel v Ljubljana, razprava 8. Ni razprave, glasovanje poteka v predlogu sklepa. Ali štrbence, da postel ne, kako bi za vrati so vredne medijske graf še od vrata. To se daž glas, da ste vsi. 35 dan še poti, hvala sprejeto. Gremo na 15. predlog. Ne, kako bi za vrati so na Tiske doma mači Geličev. Razprava. Ni razprave, glasovanje poteka v predlogu sklepa. Polni ruti, drže se, da postel ne, kako bi za vrati so na Tiske doma mači Geličev. Prosim, da daž glas. 35 dan še bodo sprejeto in s tem smo tudi tudi točko zaključili. Prekajamo na peto točko. Eno bo dobro rebalans obrožen mesto občine Ljubljana za leto 2013. Sredo sklepo spremenimo do volitva sklepo na 14. decembra za obrožen mesto občine Ljubljana v vrednosti na 200 tisoč evrov za leto 2013. In predlog sklepo spremenimo sklepa določitve skupne vrednosti pravnih poslov nepremičnega premoženja, ki je tako sklepa mesto občine Ljubljana za leto 2013. Prehajamo najprej na obravnavo točke A. Predlog odloka rebalansa proračuna mesta občine Ljubljana za leto 2013. Gradivo ste prejeli sklicem seje, po sklicu ste prejeli na amandmaje sklicu kluba SDS župana ter poročil za člane pravne komisije in naslednjih odborov mestnega sveta MOL. Odbora za kulturo in spravno dejavnost, odbora za zaščito, reševanje civilno obrambo, odbora za gospodarske razvoj in ukrep, odbora za finance. V skladu z mnenja strana komisije, ki je razvitev sporočila komisije, mestnih svetov na Maju svetu škuba RTS po štiri po šest ne bo ne razpravo in ne da se bo. Prosim gospod Dušo Odoliča, da poda kratko pojno razvitev. Štovani svetniki in svetnice, s tem predlogom rebalansa zvišujemo prihodke za 3,5 milijona evrov. Največje znižanje je pri gospodarskih prihodkih, se pravi pri prihodkih od primarja stvarnega premoženja, ki so ocenjeni 3,4 milijona nižje kot v sprejetem proračunu. Nižja so tudi prejeta sredstva iz državnega proračuna, iz sredstev EU, in sicer za 1,6 milijona evrov, ni več planirano oziroma v naslednje leto se prenaša prenova Hale Tudori v višini 1 milijon evrov, tu pa projekt Ljubljana za zeleno mobilnost v višini 1,57 milijona evrov. Na novo so predvidena sredstva za prevenčne sanacije vrtcev in šol v skupni višini 1,59 milijona evrov. Na strani odhodkov proračuna se povečujejo izdatki za trgovino storitve in sicer na kaznih in odškodninah za 1,2 milijona evrov zaradi skupnih koronav. Transferi posameznikov in gospodinjstev se znižujejo za 2,8 milijona evrov, predvsem na področju predšolske vzgoje in izobraževanja in sicer bojo sredstva za razliko med ceno programa vrtcev in plačila staršev se bodo krila iz prispevkov drugih občin. Investicijski odhodki so nižji za 6,2 milijona, so pa višji investicijski transferi za 4,5 milijona evrov, predvsem transferi javnih zavodov. Glede na sprejeti proračun je največje znižanje pri proračunskom uporabniku 4.11, služba za razvojne projekte in investicije, sicer za
Hvala lepa. Prosim, smo takli, da bo nas višče odbora za finance. Odbor za finance podpira predlog sklepa in predlaga mestnemu svetu, da ga sprejme. Hvala lepa, gospa Ciper. Na odboru imamo komisijo, da sprejme predlog en sklep in eno mnenje. Ciper je štiri glasovi za in nobenim glasom proti odločila, da je eden od amandmajev skupine SDS, ki je odločilo navedeno pod točko 2, neizvršljiv, zato predlaga mestnemu svetu, da v njem ne razpravlja in ne glasuje. Gre namreč za to, da je predlagatelj predlagal prenos sredstev iz postavke, kjer v letu 2013 ni predvidenih sredstev, se pravi, tudi ni mogoče tam prenesti. Amandmaj torej neizvršljiv. Hvala lepa. Hvala lepa. Najprej podpiram razpravo o aktu celoti. Potem bomo šli v razpravo o samem amandmaju. Izvolite, kdo zna o celoti. Gospod Zbiršek, izvolite. Če gre za razpravo o aktu po celoti, kot mi takrat v teh generalnih številkah govorim, samo proračuna. Torej, zadolževanje tega let, ki se mu reče, zadolževanje bolj stagnira. To je 133-140 milijonov. Pač popažamo, da je v letu 2012 izredno se povečil dolg javnega holdinga Ljubljana. Seveda, če te ni vse te kategorije seštejemo, je dolga za 180 milijonov. Od neke, s čemer je tudi v Ljubljani tako ali drugače računa, ni kar bo treba vrniti, ampak osnovno problem je ta, da bo treba vrniti z visokimi obrestmi. Zahteve se tudi v bližnji dveh, da niso normalne obresti. Zdaj, seveda, če pogledamo račun financiranja, vidimo, da bomo letos se odplačali dolga 9 milijonov, ampak seveda je obresti še zraven 4,600, to znači 13,7 milijona evrov. Zdaj, v resnic, seveda, nas ostane 7,7 milijona, ker smo si še 6 milijonov sposobili. Tako se mi sposojamo, seveda, zato, da vračamo dolgove. Sposojamo si verjetno po veliki obrestni meri, ki tukaj ni pokazana, kakšna bo, pod kakšnimi pogoji, to, ko smo se sposobili in vračamo. Mogoče bomo dobili teh 6 milijonov slabših pogojih, kakor, če mi kredite, pa zmanjšali tudi, da jih bi obresti vmer, tako naprej lahko vračali. No, to pomeni, da mi konstantno se zadolžujemo za to, da bi vračali nazaj in permanentno izgubljamo seveda na obrestih. Zdaj se človek vpraša pred tem uravnovešenem, a uravnoteženem se tam sreče, proračunu. Hvala Bogu, da ne rabimo mi v občini dve tretjinske večine za zadolževanje, tako kot rabi publika, po tem novem. Ker je hvala Bogu, da je bila premierka, splošnim konsenzom, v državnem zboru. Ker pomeni seveda pa, da pa moramo biti vsem varčni. No in zdaj se bom spustil postavko, ki se reče, koliko smo mi dobili od davkov na nepremičnine. Vidim, da rebalans se obnaša enako, kot se obnašal tudi proračun. Po tej številki 55,3 milijona je v bistvu 54 milijonov NUTZ-ja, to se pravi nadomestilo za uporabo mestnega zemljišča, ali pa stavbnega zemljišča. Istočasno pa vidimo pri stroških, ki jih ima uprava, da je iz 40 tisoč
stroške z rebalansom dajemo na 10 tisoč. To so stroški za pisanje položnic, po moje, ne? Za dobiti ta NUSZ v našo vladajno. To se pravi, da očitno, a ni to, niso to, kaj so pa kakšni stroški? Dusih, ne. Prosim? A ja, dusih, a ja, aha. Mi imamo pa, smo pa 40 na 10, da je to zato dobro, da ne umeš stroškov, da ugotovimo, kje je treba plačati. Ne? Ne? Da ugotovimo, kje je treba plačati in kje je treba to kasirati. In zdaj osnovno vprašanje je, kako bi mi dobili noter več kot 54? Če smo istočasno spravili stroške dol, iz naslova, ki se mu reče, da ne bomo kaj dosti se trudili ugotavljati, kje so nezazidane stavbe zemljišča, za katere je seveda treba plačati na NUSZ. In potem beremo časopis. In v časopisu piše, da mi smo ignoranti do nezasedene stavbe zemljišča, da ima MOL kot nezasedene stavbe zemljišča evidentiran en sam primer. Recimo Krško ima dostojno to urejen, Krško zna zaračavati, zna zaračunavati, bo domestilo za uporabo mestnega zemljišča. Potem zvemo, da bi Durs seveda, ali pa rekel bi, register nepremičnin, proba priti do teh podatkov, kjer se bodo potem poslale položnice. In med ta tri leta že ne more priti strani Ljubljana, zato, ker se med ta piše prej član, pojme iz zakona si razlagal vsak po svoje. Mi si razlagamo tako, da bomo čim manj obdavčen, ne? Gurs si pa razlaga tako, da prav, ne? Če pa novce dal podatke, pa novce dal. Oboji seveda funkcionirajo na način, da so iz naslova položnic oškodovali mestni proračun. Namesto, da bi država striktno zahtevala te spiske, jih menda ne more dobiti že 3 leta, mora pa pomerati to, da imamo en izračun, se ste lahko mogoče prebrali finance, in izračunje, da za 600 hektarjev novih nezasedenih stavbnih zemljišč na kmetijskih zemljiščih, to pomeni seveda v enem letu približen po tisti stopni, kad se zdaj dal pripravlja, približen 20 milijonov letno 20 milijonov prihodka v MOL-u. Tako da jaz mislim, da smo prišli v situacijo, ko bo moral nekdo odgovarjati, da mi evidence nezasedenih stavbnih zemljišč ne vodimo in da seveda tega ne obračunavamo tako, kot je to treba in da ne dajemo podatkov državi za potrebe sedanjega ZUJF-a in za potrebe bodočega zakona o davku na nepremičnine. Ne? To seveda bo moral nekdo odgovoriti, tudi za celo publiko, mi pa še posebej. No to, glede tega, a bi lahko te 6 milijonov, smo si sposobni za to, da plačujemo nazaj, da plačujemo za pufe, ali bi mi mogoče teh 6 milijonov lahko, če bi obračunavali tako, kot je treba, ne zasedeno stavno zemljišče, lahko dobili, da bi 54 milijonov, recimo 60 milijonov. Tako da, pač, vsi ste razumeli, v časopisu tudi razumejo, edini jaz ne razumem, zakaj oni ne razumejo, da nima pravico MOL ali pa Ministrstvo za finance, ali pa GURS, ali pa DURS, se 3 leta ne dogovoriti o terminologiji, ko gre vendar za isto zemljišče. To pa
pa ne razumem. In zato bo tudi ne dobro odgovarjati. Na kursu se da. Prvič, drugič na molu. Jaz se drugače sam predstavljam. To je škodovanje mestnega proračuna. Prihod. Zaradi malomarnega poslovanja. Zaradi neznanja definicije pojmov. Ti pa oprostite, so, če ne da nije bezvetli. To je bilo tudi funkcionalne zemljišča in ne pripadajoče zemljišča in gradbene parcele in tako dalje in tako dalje, kar naše službe tukaj le noter v tem članku govorijo, da pojmo ne razumijo. Imajo pravico 3 leta ne razumeti pojme in 3 leta zato ne predati podatkov iz mestne občine Gursu, da bi ta lahko položnice vam pošilil tako, kot je pravi. Hvala lepa. Hvala lepa, gospoda Zvinšek. Ne vem, če pomagam, da sem 3 odgovore postila bolje. V principu imajo občine že zato vsako pravilo, že vsa leta opisane, kajti vsako posilo vidjo lokalsko najame mora dobiti se vga vse, niso za finance. Na začetku posila, poleg mestnega sveta in potem še kaj vrši. Drugič, v tem rebalansu mi ne govorimo o nobenem dodatnem zadolževanju in tudi nismo se že zadolžili, isti je do 20 leta. In tretjič pojasnilo o našem holdingu, ki dela izjemno dobro, da se do nas bodo leto, če je bilo res ta napoved, da bodo vsa podjetja pozitivna, ta trenutek, ki ima nekakšen rezultat, kako je sam RDP, z rebalansom ima snaga pozitiven in govorimo o holdingu, govorimo še o 2 podjetjih, za katere vodi javni holding celota, strokovno podporo žale, pa da oni, ki sta podjetja imajo skupaj kredito 66 milijonov, imajo pa 24 milijonov depozitov, v čemer so prihod kredicije 350 milijonov. To je sam pojasnila ne drugo. Odgovor na vašo repliko. Izvolite. Jaz s tem seveda, da mora dati ministrstvo za finance za zadolževanje soglasje. Se prvo tako soglasje vam je 31.12. daljnega leta 2007 dal za nenamenski kredit 30 milijonov evrov gospod Bajuk. Jaz seveda mislim, da Janševa vlada krivo ne zna delati s krediti, ne? Kakor ne zna ta vlada, če vam bo dala soglasje za to zadolževanje. To je popolnoma jasno. In tukaj hvala lepa za pojasnilo, da vi funkcionirate z gospod Bratuškom perfektno, da vam bo dala soglasje, ker bo ga je tudi za časa Bajuk ona dala. Ker je bila že takrat seveda tam, kjer je bila. To se pravi, to je v redu, ne? Mislim, to se mi dopada, da tiste drugo bojo vsi, da smo ne vem, kva ste hoti povedati. Tretje bo rešilo, ker se pa holdinga tiče, pa tudi ne vem, kva ste hoti povedati, ne? Holdin se zadolžuje, ko je me prav zanima, s kakšnimi rezultati. Če se to vidimo? Ja. Gospa Škrinja, izvolite. Najprej lahko rečem, da sem vesela, da se postavki za izobraževanje predšolskega vzgoja vsota zvišuje in to za pohvalo. Tudi sociala ni utrpela nekih, ni dobila nekih rezov, kar je tudi dobro. Kar me žalosti je to, da je šport utrpel panažne šole. To pomeni, da bodo mladi, tisti, ki so še zlasti, ki so socialno šibkejši, morda imeli težji dostop do športa. Kar pa me pravzaprav moti pri vsej stvari je to, da je v času, ko se je bila debata, ko se je bila bitka med občinami za več denarja, so občine želele znižati stroške predšolske vzgoje. V tem so navajale tudi znižanje, torej zvišanje števila otrok v skupini in seveda tukaj je bilo veliko nasprotovanje javnosti, strokovne javnosti, staršev. Kdo je dobil po krvi, se ve, ampak danes pa pravzaprav v tem proračunu ni ničesar takega, kar bi prav ta primanjkljaj spreminjalo. Še danes se bomo srečali z enim sklepom,
ki na nek način tudi sodi v proračun, se povezuje s proračuna, to pa je površina kvadratnih metrov od otroka. Zakonodaja zahteva 4 oziroma najmanj 3 kvadratne metre na otroka v vrtcu. Mi pa bomo danes sprejemali sklep, ki se na nek način je tako povezajo s proračunom, da je ta kvadratka lahko tudi manjša. Po drugi strani pa imamo površino v šolah, ki je preveč za tolikšno število otrok. Ob debati na odboru seveda sem izkušal podati tezo, da je Ljubljana odprla veliko novih oddelkov. To je seveda metanje peska v oči. Veliko oddelkov ne pomeni glede na informacije. To pomeni lahko majhne ali velike oddelke. Že od leta 93 dalje je najvišje dopustno število otrok v učilnici 28. Z blagoslovom občine in ministrstva lahko tudi 29. To je za primer, kadar pride kakšen otrok v razred. Ja, se priključujem. 80 točke dani površini za otroka. Ja. Dajmo kar pustiti, no, dajmo zelo rebalans. Ampak to je rebalans, ne? To ni rebalans. Vi načrtujete tudi določene novogradnje in prizidke. To pa jaz trdim, da je sve to v samem proračunu, da bi se ta denar lahko bolje porabil za kaj drugega. Trdim torej, da bi na mesto oddelkov, ki ima zelo malo otrok noter, vedeti morate, da je v Ljubljani cel šol, ki ima po oddelkih po 14-15 otrok, šolsko leto 2011 se je v šoli začelo z enim oddelkom in to sredi mesta, ne, tudi neka podružnica v gorah z 11 otroki, hkrati imamo pa malo, premalo prostora za najmlajše. Strokovno je seveda utemeljeno, da se te mlajše več vlaga kot na starejše. To so vsi evropski dokumenti. Tukaj zdaj ta proračun pa temu ne posveča pozornosti. In danes lahko govorimo o tem, da je na nek način premalo denarja za vrtce, kljub temu, da je skupna vsota pa velika. Trdim, da je denar narobe porazdeljen, da bi moral biti bolj pametno porazdeljen, ker na nek način obstaja preveliko razkošje med tem, na drugi strani imate pa pomankanje. In trdim tudi, da davkoplačevalski denar, da ga davkoplačevalci trdo zaslužimo, težko zaslužimo in to je prav, da bi bil pametno porazdeljen. Tukaj pa ni. In skrajni čas je že, da se enkrat tudi danes soči s tem. Res je, da so te šole v Sloveniji grejene takrat za populacijo 30 tisoč otrok v naravni cele Slovenije, torej odnosno k temu tudi Ljubljana prispeva svoj delež. Danes jih je v šolah, lani se je rodila generacija, ki je štela 22 tisoč otrok. Tudi to so otroci, oziroma 6 leta 2008 je povečana število otrok, to pa je rezultat te baby boom generacije, ki pa seveda potem pa upadala in danes so tudi že bili upadani. Kar pomeni, da nikoli ne bomo več prišli verjetno v bližnji prihodnosti do 30 tisoč otrok, kar pomeni, da bomo razpolagali z več prostora v šolah, ampak hkrati imamo pa pomankanje prostora za vrtce. Zato me ta vsota po eni strani veseli, da je večja, po drugi strani je pa neracionalno uporabljena. Hvala. Gospod Šenja, hvala lepa za razpravo. Sam podatek, nekako ste razlagali, pa ne bomo oslišali posljedze, ker delamo prezide, ker treba premaš prostora. Pa podatek, ko govorite o športu mladih, v tem breda razo se povečuje sredstva 127.340 evrov. In da je iz celotnega športa mladih, ki je na celo stran, da tem je teben, pa rože šole, ki so prihrajšene za 5.701 evrov, podarjam 5.701 evrov od 1.550.000 evrov, poved, da niste bili fair, ker za mlade povečujemo za 127 tisoč, to vidite na vrhu. Sam to sem hodil, da zapustim. Gospa Rezor Patrš, prosim.
Hvala lepa. V naslednjiški skupini smo tudi razpravljali o rebalansu in seveda, tako kot je bilo že o proračunu ugotovljeno, da je nerealen, se seveda ponovno potrjuje in mnenja smo, da ta rebalans ni zaradi. Seveda, rebalans izkazuje eno določeno dinamiko in tudi tista področja, ki bodo dobila manj, kot je bilo načrtovano oziroma željeno. Zdaj jaz bi izpostavila seveda problematiko socialnega varstva in zdravstva. Res je sicer, da se na področju sociale ohranja skratka sredstva, ki so temu namenjena, se pa po drugi strani močno povečuje socialna stiska in to vidimo na dveh področjih. Ne? Če samo omenim, in sicer gre za socialno varstvo in storitve za starejše, se pravi, da je bistveno več potrebno za tiste, ki so v domih starejše občane. Potem pa seveda tudi na področju stanovanske, se pravi na stanovanskem področju, kjer se tudi povečujejo sredstva za materialno ogrožene. Tiste stanovalce, ki pač to pač potrebujejo. Mnenja smo, da bo se seveda socialna situacija vsled napovedim še bolj zaostrovala in gotovo bomo se do konca leta na tem področju še srečali s to povečanjem zahtevo po socialnem varstvenem dodatku oziroma po zaščiti ranljivih skupin. Zdaj seveda druga zadeva, ki je, je ta v gradivu je bilo tudi v nadaljevanju to pojasnjeno, da se polje 3 zaradi racionalizacije umika oziroma da se predstavlja v leto 2014. Tako je bilo, tako sem razbrala vse pa, mislim, toliko bolj sem vesela, če se bo polje 3 čim prej začelo z izgradnjo. Glede na to, da konc koncu priležimo, ali je to javnemu stanovanskemu skladu, pa vendarle, ali je, če pogledamo, kaj je bilo leto 2012, 2013 in kaj se načrtuje, oziroma z rebalansom, ali je, ugotovimo, da je 7 milijonov spopada na 6 milijonov 300. No, sej, veselim se vašega pojasnila in da te mi tako sem samo vesela. Tretja zadeva, katero bi rada tudi izpostavila, je pa seveda, da za zdravstveno varstvo, kar ne razumem dobro, se zmanjšuje sredstva v velikosti skoraj 0,415 milijona evrov. In ne vem, zakaj gre za tak razkorak med planiranjem in realizacijo. Se v bistvu, če pogledamo, se število nezaposlenih povečuje in zmanjšuje. Zdaj, zakaj je prišlo do tega, si želim malo širnejše, jaz da moram reči o gradivi, nisem to bila. Hvala lepa. Bom kar res repliciral na sicer gospodarim, tam razpis za polje 3 celoti teče in izvajalec bo zbran v teku tega meseca, če se ne motim, ne bude rok. Rok je 15.7. bodo prišli pobude, je pa notor gradiv navedeno, da je zaradi racionalizacije samega izvede projekta. Prej je bilo pod polje 3 investicija mišljena v 2 tranšah, investitor ne bi bil MOL, zdaj pa zaradi racionalizacije pristopil javno stanovanjski sklad in bo v eni tranši izveden, je tudi razpišil tudi nekateri je rekel župan, do 15.7. traja izbira izvajalca za goji dela, tako da nekako nastavljam, tako vičemo, da se še boljše. Pa še eno teče. Gospod Nazaj Kukovič, izvolite. Hvala lepa. Res so turbulentni časi in je težko načrtovati in seveda težko je tudi gospodariti. Ampak
imamo pa tukaj med 170 milijoni, kjer je na koncu leta 2012 bilo kredito iz strani mestne občine skupaj z javnimi podjetji, napram 90 milijonov, koliko je bilo leta 2007, je kljub vsemu zelo velika razlika. Seveda skrb zbujajoča. V nadaljevanju je tudi skrb zbujajoče to, da ni dovolj jasno povedano vsakemu, ki se morda, pa vendar ni ravno domač z